Ampak kaj sem pozabil povedati? Žrebu sem, kdo bo dobil te bone in se bo šel ter mano v Laško kopat. Pecem. Really sucks when Cleveland comes to LA once a year and these people are like, this is my one chance to see LeBron James, and then he doesn't play. Dano te rekel, sem budala, ko tečem po cesti, ampak je popolna zapora, tako da sem sam. Prelafil sem takih prijetnih jutranjih 4:30. Jaz jih bom zacaknil ka 5:30, zato ker gizmo proti koncu srov, ker pomeni, da je še mene pritisna. In sem moral zadnji kilometr stiskati šupa, kako bo dala, tako da ekstra effort. Oti, Guge! Guge, oti! Miklavški bajer pa ribiči. Se ta zadeva tudi mene vsake tog časa malo zamika, zato ker se mi zdi, da mora biti včasih preluštno, da se usedeš na stavček, vsake tog časa nekaj voda vržeš pa čakaš urco, dve, tri. Zdaj pa prije na vrsto ena taka majhna sprememba načrta. Ker sem jaz tale avto prevzel 3008 GT, sem rekel, da komi čakam, da naredim ena take konkretno sladko kisle. In to je bi zdaj klasičen primer tega, da se meni zgodi toliko enih stvari vedno, da pol malo pozabim, kaj sem kdaj že naredil, pa kaj nisem, ker se mi je več v glavi vse skupaj malo pomeša. V bistvu hočem povedati, da sem sladko kisle za Peugeot 3008 že naredil in to v vlogu 230. Zdaj še enkrat delati sladko kisle je po mojem mnenju malo nesmiselno. Je pa res, da ima tale avto precej drugačno opremo kot tist prej, namreč ima opremo GT in ta una. V bistvu najhujša, ki je lahko v povezavi s tem avtom sploh dobiš. Vidiš, vse piše tukaj gor, zraven moje nalepke. Se mi zdi pol najbolj normalno to, da se posvetim malo opremi GT, pa predvsem feelingu, ki ga avto, ki je tako dobro opremljen, da. V primerjavi z navadnimi, mislim navadnimi, tistimi malo slabšo opremljeni 3008, ki mi je že previdel za par sprememb. Ne? Tale grill je tukaj malo bolj tak veličasten, zato ker je kromar. Ok, zdaj pa kako sem rekel, če koga zanima tiste klasične stvari, vozne lastnosti, prostor, videz, poglejte vlog 230, mi gremo pa zdaj kar na opremo GT. Zdaj, osnovi je tako, če se boš odločil za GT, 2.0 diesel, 180 konjev, avtomatski menjalnik, pomeni, da boš moral dati zanj malo manj kot 35 jurjev. Tale tukaj je pa točno 37.629,75. Dej, se je šel decimake. Zdaj pa kar se same opreme tiče, če ti misliš, da si jaz to se lahko zapomnim, pazi zdaj. Kako je tega, čak se malo. Notranja osvetlitev LED v stropu, osvetlitev prtljažnega prostora LED, v glavnem not vse posod LED. Pa kamera za vzvratno vožnjo, pa 19-colska platišča. Kaj to pomeni LED Lion Spotlight? A ja, podala jedna, ko odkleneš avto, ti poleg vrat, ne, nariše levčka. Streha Black Diamond, ja, okej, to res dobro zgleda, zato ker čak sem malo. Ja, streha druge barve, kot karoserija, črna je. Pa ne sem to, ta avto je opremljen z ogromnim, ampak res ogromnim panoramskim oknom. Če zadi sediš, se okno konča za tvojo glavo. Pa imaš tukaj še paket Multidrive, kar pomeni, da lahko zbiraš med dvema ambientoma, ki posegata v, pazi zdaj, dinamične funkcije vozila, moč ambientalne osvetlitve, nastavitev zvočnega ambienta, sproščanje, dišave po prostoru, v bistvu gre za parfum, pa več točkovna masaža. To je pa meni sedel le dvakrat, ker sem se ves zmahan dan pelu, pa a veš, sedaj, če te kdo zadi malo. Šlata. Pa še kaj se meni zdi, ne, kad takole bereš spiske dodatne opreme, je to čist drugač pa ful bolj suhoparno, kad če se dejansko v avto sedeš pa malo pokomentiraš, tako da dajmo raje to narediti. Lahko bomo razmetan po avto, misliš, da mi je kaj nerodno? Ne, ni. Drugač pa, ki se notro sedeš, ta prvo star, ki jo opaziš, so definitivno sedeži, vidiš? Je za tako športno elegantno varianto, ki je pač malo usnjenja, malo pa Alcantara, za Alcantara pa vedno veš, da je taka. Kul izbira za praktično kjerkoli segment avtomobilov. Tole sem hotel pokazati, podaljševanje sedalnega dela, to načeloma eni sploh ne uporabljajo, meni recimo to sede na daljših vožnjah, takrat mi prav prije, pa čeprav imam kratke nogice. Pa še eno stvar moram spet pohvaliti, to je tale digitalna instrumentna plošča, zato ker se mi zdi, da je Peugeot v redu izkoristil vse te možnosti, ki jih ta tehnologija ponuja. Zdaj pa to mislim, da sem že podaril pri sladko kislih v vlogu 230, ampak spet moram pohvaliti ta ambient, pa še vedno feeling, da sediš v konceptnem avtu, pač postavitev, oblika, pa način, kako Peugeot poservira vsa tale stikala tukaj na sredinski konzoli. Pa tudi na splošno moram poudariti razliko v celotnemu feelingu kabine. V tem avtu pa v drugih navadnih 38-micah, zato ker je, no je, razkorak je kar velik. Občutek prestiža tukaj noter je tako zelo očitno. Pozabil sem poudariti, da GT je valjda pomeni tudi poudarjena športnost. Pa v kabini najdeš tudi tipko sport in ki pač malo hitreje voziš, pomeni, da je tudi nek umetno generiran zvok na poln kabino, ki mi ni nujen najbolj všeč, ampak ja, tok, zdaj veste. Ampak kaj sem pozabil povedati, žrebu sem, kdo bo dobil te bone in se bo šel ter mano v Laško kopat. To se pravi, te bone za celo familijo zakopat dobiš Mojca Pustoslemšek. A sem prav povedal?